No, z nami je pa tudi doktor Irena Volk iz Kemijskega inštituta, to pa imamo predstavitev. Okay. Najlepša hvala. Ja, jaz prihajam z Kemijskega inštituta in sicer iz laboratorija za prehrambeno kemijo, kjer se ukvarjamo z različnimi vidiki, v glavnem pa naše dele temelji na kemijski analizi hrane. A lahko prosim naprej? Aha. V zvezi s to tematiko, o kateri danes govorimo, smo razmišljali, kaj so sploh neki vzroki za nastajanje zavržene hrane in med bistvene smo v naši skupini dali pomankanje spoštovanja do hrane in celo do našega planeta, potem tudi neznanje, neustrezno načrtovanje na različnih nivojih, v različnih skupinah, tudi inštitucijah, gospodarskih družbah in tako naprej. Potem to vedno večje kupovanje na zalogo, razno razne akcije in na osnovi tega nastajajo tudi tako imenovana pozabljena živila. Potem so kritični tudi dolgi roki uporabe izdelkov, kar je seveda vezano na proces predelave in tudi na nekatere dodatke, ki to omogočajo, zloglasni ej, so nekateri med njimi. In pomembno se nam je tudi zdelo, da mora biti ta miselnost, da je vedno dostopno vse, tudi če paradižnik ta trenutek ne raste na našem vrtu, je tudi zelo kritična. Pomembne so pa tudi težave, ki so vezane na naše vsakodnevne navade in razvade. Zato mislimo, da je nujno potrebna podpora potrošnikov na treh nivojih, kar se tiče izobraževanja, informiranja in celo aktiviranja. Izobraževanje v vrtcih, šolah, razno razni projektni dnevi, delavnice, pri predmetu gospodinjstva se mora vrniti nazaj učenje kuhanja in načrtovanja jedilnika, pa tudi prakse in dnevi prehrane in trajnostnega razvoja, obiski kmetij, tovarn, kjer se hrana prideluje, različnih obratov. In mediji bi morali pri tem seveda odigrati tudi zelo pomembno vlogo. Tle sem dala eno povezavo na film, ki ste si ga verjetno vsi ogledali na strani Evropske komisije. En tak film bi lahko predvajali večkrat dnevno, vsaj na slovenski nacionalki. Glede na to, da je celo preveden tisti del v slovenščino, mislim, da bi bilo to več kot dobrodošlo. Ali pa na šolah, na monitorjih, na fakultetah in tako naprej, da bi nas ves čas nekaj opominjalo, če sami nismo temu kos. Kar se tiče informiranja, ja, tudi to, kar je bilo dan že večkrat omenjeno, roki uporabnosti so kritični z vidika tega, da je poznavanje in razlikovanje med terminom uporabno najmanj do in uporabno do konca kritično in dejansko ga večina ne obvladuje. Pomembno je tudi, da se naučimo, da nas na nek način prisili sistem, da začnemo načrtovati v gospodinjstvu in kako se izogniti zavrženju, različni načini reciklaže živil, lahko bi naredili forum receptov ali pa kaj drugega ali pa delavnice, lahko bi enostavno pripravili zbirne centre za hrano, tudi v trgovinah, na enak način, kot je to za zdravila, da hrana, ne, ki bi se jo lahko še nekako uporabljalo, da jo mora trgovec prevzeti ali pa kakšna druga varianta, kot je naprimer izmenjevalnica živil, kjer bi, če ugotovimo doma, da nam bo nekaj ostalo ali pa da nečesa ne jemo več, ker smo alergični ali kakorkoli, imamo to možnost nekomu podariti ali pa zamenjati za nekaj drugega. Postopki pridelave hrane preko poznavanja tega celotnega sistema bi dosegli razumevanje, hkrati tudi spoštovanje hrane. Aktivnosti medgeneracijske delavnice po razno raznih skupnostih v vseh mestih in tako naprej bi omogočile širjenje znanj, idej in dobrih praks. Zelo enostavno je pripraviti natečaje za recepte, ideje, mogoče celo nagradne igre za literarne natečaje, pesmi, pravljice o zavrženi hrani ali pa pravljice o hrani, kako raste in tako naprej, kako pridemo do nje. Vzpodbujanje samo oskrbe, vrtički, sadno drevje v vrtcih in šolah, čebelnjaki, vse to bi nazaj vzpostavilo odnos do hrane, mogoče tisti, ki so ga pred 50 leti imeli, pa smo to znanje nekako zgubili. Razstave v vrtcih in šolah, trgovinah, muzejih, občinskih prostorih, izložbah v mestih, vaseh in festivali znanosti, to je zelo enostavno narediti in tudi v obliki dnevov odprtih vrat na različnih inštitucijah.
Potem bi morali biti zelo enostavno dosegljivi tudi za bojniki, za pakirano hrano s pretečenim rokom. Naj bo to, ja, se lahko greste naprej. No, v trgovinah velike zaloge, premetavanje sadja, zelenjave in drugo neustrezno ravnanje, tudi izpostavljeno svetlobi, tudi ogroža kvaliteto hrane in vse ostalo. Bolj pogosto bi moralo biti pregledovanje in izločanje, informiranje potrošnikov z različnimi aktivnosti. V restauracijah velikost porcij zelo enostavna rešitev, izbor mala, srednja, velika in ustrezna cena. Zbirni centri za hrano, kjer bi bila servirana, ki ni bila servirana in tudi osnovne surovine seveda v skladu s HACCP-om. Mi smo imeli en evropski projekt, kjer smo se ukvarjali z uporabo in predelavo odpadnih produktov po proizvodnji paradižnikovih izdelkov, ki jih je v Evropi, samo v Evropi 3,5 milijone ton za pridobivanje likopena, to je en oranžno barvilo, ki se lahko tudi uporablja pol za barvanje živil in tako naprej. No, to je barvilo, ki ga imate v lubenici, paradižniku in tako naprej in še za druge spojine. Lahko gremo še dalje. No, po drugi strani so pa možnosti, ki jih raziskovalci lahko nudimo tudi takšne, da lahko z našim znanjem pomagamo tudi pri bolj ekonomični proizvodnji, z dodajanjem določenih stvari v krmo za živali, to je en tak primernega aplikativnega projekta, ki ga je sofinancirala naša raziskovalna agencija. In na ta način je bilo tudi dosti manj živali, ki so umrli v samem proizvodnem postopku, ne, ker to je tudi na nek način zavržena, spada v kvoto zavržene hrane. Tako da, zdaj bi se vam jaz zahvalila, tle pa sem prikaz, kako enostavno je pridobiti mlade, da se vključijo na razne delavnice, ker šole nas kar naprej bombardirajo, ker si želijo prihajati k nam in preko tega je najlažje posredovati informacije. In ker ko vas otroci doma silijo, ločevanje odpadkov, delajte to in drugo, se jim tudi odrasli ne bodo mogli upreti. Hvala. Hvala tudi vam. Jaz bi mogoče sam na tem mestu, ker je z nami prisotna tudi predstavnica trgovinske zbornice, če bi mogoče iz prejšnjega dela želela kako dodatno besedo. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Moje ime je Barbara Gnilšek, prihajam iz trgovinske zbornice. Jaz bi samo dodala, no, sej veliko smo že slišali tudi o dobrih praksah pri dveh trgovcih, ki ste bili zelo nazorno predstavljeni. Jaz bi samo še dodala, no, omenjeno je bilo že strani predstavnice SURS-a glede oblikovanja smernic za izračun oziroma pripravo metodologije glede pravilnega poročanja o odpadkih hrane v trgovini. Zdaj, ravno prejšnji teden smo imeli s SURS-om in kot predstavniki trgovinske zbornice prvi delovni sestanek, tako da smo tudi mi aktivno vključeni v pripravo teh smernic. Zdaj, delo kar intenzivno poteka, tako da predvidevamo, da bo v roku enega meseca tudi pripravljen tak osnutek in potem bomo videli, kako naprej. Tako da samo to informacijo sem še želela podati. Hvala lepa. Hvala. Zdaj bi se pa osredotočili še na humanitarno dejavnost, zadnji sklop. Beseda gre Terezi Novak iz Slovenske filantropije. Hvala. Na Slovenski filantropiji smo se v letu 2013 na pobudo prostovoljca, ki je gledal oddajo na televiziji Slovenija o celjskemu razdeljevanju hrane, odločili, da bomo probali, da tudi vidimo, kako bi to šlo za naše uporabnike. Mi nikoli nismo delili hrane, ampak se je izkazalo, da zaradi pač velikih stroškov življenja v Sloveniji je marsikdo prišel po finančno pomoč tudi zaradi hrane. Od januarja 2014 razdeljujemo viške hrane v Ljubljani, od septembra 2015 tudi na Bledu. Gre predvsem za obroke, ki so pakirani, ne, ker mi pač nimamo razdeljevalnice, delimo to v naših prostorih. Najprej smo začeli sodelovati z trgovino Tuš, to je bila posledica
delovnih sestankov, ki so jih organizirali na Ministrstvu za kmetijstvo v okviru ekipe gospe Saše Dragar in oni so bili pravzaprav zelo, zelo odzivni na vse naše pobude, da se ne to mara širi med humanitarne organizacije. S pomočjo gospe Lorene Hus smo sposobili ljudi, prostovoljce za rokovanje z hrano po HACCP standardih in mi smo v tem času do konca leta 2015 razdelili približno 5000 obrokov. Razšeli smo te obroke na gostilne, zato ker smo ugotovili, da preko trgovin pač ni bila hrana, ki bi jo naši uporabniki pravzaprav želeli ali pa lahko zelo dolgotrajno jedli, tako da je to sam dopolnitev in zdaj sodelujemo z hostlom Celico, z restauracijo Raja Govinda, z Valdorfsko šolo, ki nam pripravlja, daje svoje viške obroke v dijaškim domom Ivana Cankarja in s trgovino Tuš, pa tudi z manjšimi proizvajalci ali pa z, pravzaprav se je to, kar je gospa prej rekla, že tudi začel dogajati, da ljudje, ki vejo, da se to dogaja, tudi prinesejo kakšne ostanke ali svojih pridelkov ali kaj drugega, kar je seveda še povsem kakovostno. Zdaj to se dogaja izključno prostovoljsko, ker pač tudi nimamo nobenih sredstev, zato smo pa pridobili nekaj donacij, ker moramo zagotavljati embalažo. Ta hrana, ki se dostavlja iz gostiln, pač mora biti embalirana. Ne? Nažalost ni z ekološko embalažo, ker je predraga. Zdaj, prejemnikov je okrog 100, to so prejemniki, ki pridejo k nam, odnesejo tudi hrano svojim družinam, delimo jo vsak delovni dan po 5. uri zvečer in ob petkih tudi razvažamo družinam, ki nimajo možnosti, da pridejo po hrano. Dogaja se približno tako, kot je prej so povedali iz drugih centrov, vsaj kar se tiče trgovin, po dva prostovoljca gre sta po hrano v posebnih zabojnikih, ki pač morajo biti, da se zagotavlja primerna temperatura. Tudi naši uporabniki, nekateri so se vključili v to, tako da polovica prostovoljcev, ki se s tem ukvarja, je tudi prejemnikov hrane. Je pa to seveda precej logistično zapletena stvar, ampak vsekakor izvedljiva. Bi bilo mogoče smiselno razmišljati, da se del sredstev, ki so namenjena za tem prehranskim izdelkom, lahko nameni tudi za te dejavnosti, zato ker definitivno gre za zelo kvalitetno hrano še, ki jo tudi z največjim veseljem uporabniki prevzemajo. Mogoče... mislim, da je to kar vse, kar sem imela povedati. Hvala. Hvala. Zdaj pa še gospa Lorena Hus. Predstavitev. Bo predstavila pionirsko delovanje na tem področju. Ja, spoštovani vsi sodelujoči, vam kot članica Lions Zveze Slovenije predstavila ta projekt. Zaznali smo že leta 2010, med našimi projekti sodi tudi pomoč socialno ogroženim in smo zaznali, da je v Sloveniji vse več in več lačnih ljudi. Zato smo se, prva ideja je potekla od projekta Tafel, ki smo ga videli v Nemčiji, spoznali. Jaz sem šla dva obiskati ta projekta, kako funkcionira ta, kjer delijo te viške hrane, ki nastajajo v trgovinah in tudi obratih javne prehrane. Koordinacijo je prevzelo Ministrstvo za kmetijstvo in gozdarstvo, gospa Saša Dragar, našli smo sogovornika v tem ministrstvu, ki je združila humanitarne organizacije in trgovske verige. S projektom smo se začeli ukvarjati najprej pilotno v Celju. Celje je bilo izbrano zaradi tega, ker Lions klub v Celju je ženske sestave, izključno ženske smo in pa nekako je takratni guverner zaznal, da bi ženske mogoče s hrano lažje se spoprijateljile. Poleg tega je tudi bil razlog ta, da sem jaz zaposlena v Nacionalnem laboratoriju za zdravje, okolje in hrano kot vodja kontrole živil, pa mi je tudi to področje strokovno bilo znano. Želeli smo si to zadevo res strokovno speljati. Tudi iz tega razloga dovolj strokovnosti so si tudi trgovske verige pristopile projektu. Prvi je projekt v pristopu Mercator, nato še Tuš in Interspar. Projekt teče od 30. januarja 2013. Danes smo v Sloveniji
Danes smo v Sloveniji ta projekt razširili na 20 krajev po Sloveniji. Zdaj, primeri dobrih praks, ta projekt je teko kot prostovoljno delo, torej vse dni v letu, tudi o praznikih in sobotah in nedeljah smo članice same pobirale živila eno leto pa pol in jih vozile najprej v dom za brezdomce, materinski dom, potem pa tudi z mestno občino Celje našli sogovornika, da smo lahko odprli prvo razdelilnico te viške hrane. Projekt se je na začetku poimenoval Viški hrane, zdaj smo se dogovorili na ministrstvu, da ga bomo poimenovali donirana hrana, ker se nam zdi nekoliko bolj prijazen kot Viški zaradi uporabnikov, da ne bi za njih to bilo moteče. Danes sodeluje več kot 60 trgovin, Lions zveza in Lions klubi so prevzeli del pogodb s trgovci, poleg teh treh večjih trgovskih se vključujejo tudi posamezni manjši trgovine, sploh peki, predelovalci kakšnih poščin. Teče v 20. kraj Slovenije, poleg nas kot prostovoljce sodelujejo z nami tudi člani Rdečega križa, Rotari, Zveze Karitasa, tudi v Ljubljani še sami uporabniki v Zavodu pod streho, ker Zavod pod streho je nastal tudi pod okriljem Lions Zveze Slovenije. Tako smo v letu 2015 podelili, ocenjujemo, mislim, to so podatki, ki smo jih dobili, ker jih poskušamo beležiti. Zdaj nastaja ravno kar en enotni program za vnašanje podatkov. Ta trenutek vsak klub pač prispeva svoje podatke, kakor zna, in je v letošnjem letu, lansko letom smo na ta način od trgovcev do uporabnikov prenesli 125 ton živil. Približno ocenjeno je okrog 1000 uporabnikov, tam, kjer imamo uporabnike, konkretno jih poznamo. Približno takšne razporedite v Sloveniji, nekako je ostala še nepokrita zgornji del Primorske pa Gorenjska. Pravkar se pogovarjamo tudi v Novo mesto, tako da bo tudi Dolenjska pokrita s temi klubi so razporejeni po celi Sloveniji, kjer delajo. Torej, poleg tega ustreznega planiranja pridelave, predelave in do trgovske verige, vsekakor vsem vidimo na tem tudi ostali na ozaveščanju prebivalstva, kako, poleg vseh tega, kar smo do sedaj rekli, kako hrani podaljšati rok uporabnosti z zamrzovanjem, predelovanjem, kuhanjem na drugačne načine, da je ne bi bilo treba zavreči. Želimo si sodelovanje različnih panog, sploh pa ministrstva za finance, kjer bi refundiral DDV trgovcem, kjer bi oni bili zainteresirani za donacijo te hrane, oziroma rabili bi počasi tudi neko sistemsko rešitev, tako kot je to narejeno v projektu Tafel v Nemčiji, kar saj naše možnosti so počasi že na vrhu, ne zmoremo več tega, kadrovsko neko zaposlitev redno, v Celju smo to rešili s javnimi deli, ampak vsako leto menjujemo te ljudi, tako da prostorsko, prostore, torej treba to na nek način rešiti. Tafel projekt deluje kot privatna inicijativa, vendar kot zavod, ki je lociran v Berlinu in ima svoje izpostave v posameznih mestih, celo jaz sem obiskala enega v enem mestu, kjer je 1000 ljudi, pa enako funkcionirajo na ta način. Hvala lepa za toliko. Hvala tudi vam. Iz Rdečega križa, gospa Mateja Lamovšek. Izvolite. Pozdravljeni tudi v mojem imenu. Moja organizacija je sestavljena iz 56 območnih združenj in delamo na območju celotne Slovenije. Zadnjih nekaj let oziroma zelo intenzivno, 2008, se ukvarjamo z prioritetnim programom, to je oskrbovanje socialno ogroženih posameznikov in družin. V povprečju vsako leto pomagamo 150 tisočim ljudem na območju celotne Slovenije in sicer s hrano, ki jo uspemo dobiti preko različnih razpisov, s hrano, ki jo dobimo preko naših lastnih humanitarnih akcij oziroma jo zagotovimo iz naših lastnih sredstev. Sodelujemo z Ministrstvom za kmetijstvo, kjer sodelujemo pri projektu Ruski embargo. Gre za lokalno pridelano hrano oziroma lokalno pridelana jabolka za sodelovanje med pridelovalci jabolk, našo organizacijo in pa socialno ogroženimi posamezniki in pa seveda sodelujemo
pri projektu, ki ga vodi Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. To je, sprejemamo hrano iz sklada za evropsko pomoč najbolj ogroženim in potem s tem v zvezi tudi izvajamo različne spremljevalne ukrepe. Torej, letno razdelimo od 2500 do 3000 ton hrane, pri čemer pa sodelujemo tudi z različnimi proizvajalci, ki nam donirajo hrano, sodelujemo z različnimi fizičnimi osebami, ki nam nosijo hrano in nam pomagajo pri oskrbovanju socialno ogroženih. Različna podjetja, proizvajalci in pa tudi trgovci nam donirajo hrano pred iztekom roka, da jo namenjamo socialno ogroženim in pa z različnimi trgovci sodelujemo tudi pri dvigu tako imenovanih viškov hrane v njihovih prodajalnah, povezujemo se z Lionsi in sicer naši prostovoljci hodijo ob pred zaključkom prodajalen v prodajalne, dvignajo hrano, ki je še v roku in jo zvečer, ne, svojimi lastnimi običajno prevoznimi sredstvi, a ne, vozijo na domove socialno ogroženih posameznikov. Kot humanitarna organizacija, z vidika humanitarne organizacije nam je težko, da je toliko zavržene hrane. Zdi se nam, da bi bilo potrebno zelo veliko še storiti na osveščanju širšega kroga ljudi v Sloveniji. Predvsem pa vidimo možnost tudi sodelovanja z lokalnimi pridelovalci sadja, zelenjave, ker konec koncev, ne, veliko humanitarnih organizacij nas je na terenu, ki delujemo, ni samo Rdeči križ, so tudi druge humanitarne organizacije, Caritas in tudi druge, kjer lahko sprejemamo hrano z svežo hrano, ne, sicer v manjših količinah in jo ne mudemo, namenimo socialno ogroženim. Stiska v Sloveniji je velika, potrebe po hrani se ne zmanjšujejo, tako da se veselimo vseh pobud, kjer bi lahko najdli skupni jezik in nekako skupaj naredili nekaj za dobro ogroženih. Hvala. Hvala, se opravičujem za zamenjavo, še Caritas. Gospa Jožica Vičer. Nič hudega, lepo pozdravljeni. Zamenjava je za ljudi stiski vedno dobrodošla, tako da nima smisla, da bi o tem. Gospa Mateja je že povedala nekatere številke, tako da jaz tega, kar se tiče našega razdeljevanja hrane, ne bi zdaj ponavljala in vas utrujala. Tudi pri nas sto in toliko tisoč ljudi je, ki prejema letno pomoč oziroma mesečno ali občasno pomoč Caritas, ko je že omenila jabolke iz embarga. 400 ton smo jih v lanskem letu razdelili, to ni majhna, to je težaško delo, ne samo narejeno. Na terenu krompir darujejo kmetje, ko pride sezona krompirja, enostavno ga pripeljejo v centre Caritas, da lahko damo predvsem tistim v blokih, ki tega nimajo. Potem recimo konkretno mast, nekateri imajo veliko svinjske masti, ki jo ne uporabijo, že lepo v kozarcih pripeljejo in darujejo. Mislim, da to ni samo darovanje, da nekomu daš, to je že na stopnja više osveščanja ljudi, da zakaj bi mi metali proč, če nekdo rabi. Tako da na tem, to so te konkretne stvari, 22 tisoč družin je, ki jih srečujemo v naših centrih. Vendar spustili smo se tudi na drugo področje. Že vrsto let smo z delavnicami po šolih in vrtcih pod geslom Ena človeška družina, hrana za vse. To je geslo Caritas Internationalis in na tem področju smo pripravili delavnice. Otrokom predstavili problem podhranjenih otrok in istočasno jih učili spoštovanja do dobrin, ki jih pri nas ne primankuje, kajti otroci razumejo le konkretne stvari.
Ker pa so bili učitelji in vzgojitelji pripravljeni sodelovati, se kampanja nadaljuje tudi po zaključku delavnic, tako da otroci sami sledijo ponujeni in zavrženi hrani. Na eni od osnovnih šol, se opravičujem, nisem pripravila predstavitve, vendar imam zelo zgovorne slike, so pripravili ene posnetke, ko so se skupaj starši in otroki odločili, da bodo dobesedno raziskali, koliko hrane pri njih ostane. Kajti šele, ko so otroci videli tiste kupe hrane, so začutili, da je to brez potrebe. In pravno v ta namen so se starši dogovorili, da pripravijo za malico in za kosilo tri vrste hran, tri vrste obrokov. Ja, hvala, ste dobili. A ni žalost, da vidiš, kaj vse lahko konča v košu za smeti. No, in prav na tej šoli so se odločili za tri vrste obrokov in poimenovali so jih malo bolj moderno, da so otroci bolj razumeli S, M in L, vemo, to so oblačila, ne, in potem zdaj že nekateri vejo, jaz bom S obrok, jaz bom M, in tako da na tej šoli teče. Mičkano se ti, ki se s tem ukvarjajo, bojijo zakonodaje, kajti so še zmeraj nekateri starši, ki niso osveščeni in rečejo mojemu otroku, pa to pripada. Tako da bi jaz v tem kontekstu predlagala, da se na ta način razmisli in da neka navodila, kajti to je tisto, ko ljudje, ki to delajo, želijo imeti črno na belem, rečemo. Tako da naj bo to en majhen izziv. Potem, ko smo se začeli srečevati, kot je že gospa Mateja povedala, z ukrepom hrane EU za najbolj ogrožene, je bilo v začetku teh artiklov v izobilju. Mi nismo bili navajeni takih velikih količin. Sedaj nam pa že res primankuje, tudi socialna stiska je naredila svoje. Ni bilo primerov, vendar se je zgodilo, da je kakšna hrana se znašla med smeti. To so bili milijoni kilogramov, tako da če je bilo 10 kilogramov, vendar tudi to ni potrebno. Tako da smo sodelavci Karitas na številnih razdelilnih mestih odločili, da ne bomo več naprej pripravljali paketov, temveč bomo sproti pripravili paket s predhodnim dogovorom s prejemnikom pomoči. To naše sodelavke vprašajo, a jeste bolj pašto, jeste bolj riž, in s tem, ko starši povejo, ko to dvakrat, trikrat narediš, že enostavno se poznamo in vemo, kako to funkcionira. Tako da nekateri, če bi bili zraven, bi videli, ko daš nekaterim več pašte, so zadovoljni, zakaj bi jim dejal več riža, če ga pa ne marajo. Tako da na tem področju mislim, da smo en tak miselni preskok že naredili. Potem vsakega, ko smo to vsakega vprašali, smo ugotovili, da tudi nekateri ljudje ne poznajo, kako bi različne stvari pripravili. In spet se bom pohvalila, če lahko, da so naše sodelavke pripravile recepte, kako iz nekaterih stvari lahko pripravijo različne jedi. In vam povem, pokušina je bila kar pestra, ker ko so pripravili, tiste gospe so prinesle, pa pokušite, kako nam je uspelo in tako naprej. Vendar to širi med ljudmi to miselnost, spoštovanja do hrane. In to smo prav na naših hodnikih izobesili geslo, spoštujmo hrano, kajti za vsako zrno pšenice je nekdo delal. Kajti tudi to je ena od takih stvari, morda zveni staromodno, vendar v starih časih ni bilo tako velikih smetišč, kot jih je danes. Tako da včasih je potrebno uporabiti tudi te izraze. Pred leti, ko še ni bilo take recesije, je bilo v trgovinah in pri predelovalcih hrane veliko več ostankov, kot jih je danes. To si moramo sami pošteno priznati. Pri nas, pri Karitas, se je začelo s kruhom. Pripravili smo obvestila v sodelovanju seveda z lokalnimi trgovinami, po kateri uri zvečer lahko kupijo kruh po ceneje. In tega je bilo kar veliko, tako da te stvari smo nekako med seboj rešili. Zdaj, kaj lahko naredimo? Danes je bilo že tisočkrat povedano spodbujati ljudi za spoštovanje hrane, enotna akcija na vseh nivojih. Meni je bil všeč, da bi v učne programe to upeljali.
Potem na podlagi prijav ustanov, ki bi lahko odstopile ostanek obrokov, je to zanemrljiva številka in se ne kaže, da bi drobili. Mislim, da Zavod pod streho, Lions klub in še nekateri bi to dovolj dobro opravljali, ker fajn je, da se specializiramo vsak na svoje področje. Lahko pa sklepamo, da je hrana, ki pristane na smetišču zaradi prevelikih obrokov, spodbuda, da tudi v javnih gostilnah spremenimo te velikost obrokov. Spet predlagam L, XL in M. Tako naprej, da ne bom predolga, ker vidim, da me gospa že ustavlja. Morda bi rekla, da ni namen metanje hrane proč v tem smislu, da bodo reveži pojedli vse, kar bogatinam ostane. Prvi stavek, ki ga je gospod predsednik danes vlade povedal, je spoštovanje revnih. In s tem bi rada tudi položila na srce, da dajmo tisti, ki hrano imamo, skrbeti, da jo ne bomo imeli preveč, in dajmo na kakšen drug način pomagati revežem. Kajti dostojanstvo človeka je v tem kontekstu zelo, zelo pomembno. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod Alen Novit iz Slovenske banke hrane. Lahko gasnite, prosim. Pozdravljeni tudi s strani Slovenske banke hrane. Jaz sem pripravil eno kratko prezentacijo, pa probam bom biti čim bolj hiter, zato ker imam, moram podaljšati uro, parkirno uro, 10, 6, 12 imam uro, tako da se je malo zavleklo, pa glih naletel sem na ta termin. Lahko date naprej, prosim. V glavnem Slovenska banka hrana je zasebni, neodvisni, neprofitni zavod, ki je bil ustanovljen leta 2010, pričel pa je z delom leta 2012. In sicer ustanovili smo se na pobudo Evropskega združenja bank hrane, to je FEBA, z sedežem v Parizu. O njih bom malo več naprej povedal, tako da prosim, gospod, če mi date kar naprej. V glavnem, naša osnovna dejavnost je zbiranje in distribucija hrane po neprofitnem načelu, kaj pomeni, da pač zbiramo hrano iz naslova donacij in sponzorstev, ter jo brezplačno posredujemo naprej. Se pravi, mi ne kupujemo hrane in jo tudi ne prodajamo. Nekatere organizacije to počnejo, ne, recimo kupujejo hrano. Naša dejavnost, druga posebnost je delo z organizacijami, mi ne delamo s posamezniki in sicer delamo z več humanitarnimi organizacijami, katerim predajamo hrano, na to pa te organizacije to hrano razdelijo s tistim ljudem, ki jo potrebujejo, se pravi, za katere skrbijo. Naša pomoč v obliki hrane je poteka tudi v kombinaciji z distribucijo viškov hrane, tako kot je to pravilo v bankah hrane. Kot sem že povedal, naša organizacija se deluje v mednarodni mreži, v kateri je 22 držav in 262 bank hrane. To je FEBA, se pravi, da FEBA zajema države od Portugalske do Beograda oziroma do Srbije. Obstaja pa tudi globalna svetovna mreža GFN, se pravi Global Food Banking Network, v katero so včlanjeni tudi drugi kontinenti, recimo ameriški kontinenti, azijski pa afriški kontinent. Preko teh držav oziroma bank hrane iz tujine imamo tudi dostop do informacij, izobraževanj in dobrih praks iz tujine. Nekaj smo jih v Sloveniji že izvedli, nekaj jih šla izvedemo. Trenutno delujemo na področju Savinjske regije najbolj. Imamo pa člane oziroma ljudi, ki pokrivajo tudi Zasavje, Podravje, Posavje, hodijo tudi iz Murske Sobote k nam. Prostore imamo zaenkrat v Velenju, Žalcu, Polzeli in Štorah. V Štorah bo otvoritev v februarju tega leta. V teh prostorih tudi skladiščimo hrano in sicer hrano, katere je rok uporabnosti je uporabno najmanj do. Delujemo s pomočjo prostovoljcev, nimamo zaposlenih ljudi. Za delovanje pa potrebujemo prostore, opremo in logistično podporo. Dosedanje delo v letu 2015 smo zbrali dobrih 50 tisoč kil hrane in jo razdelili 20 humanitarnim organizacijam, se pravi z tega področja, na katerem delamo.
imamo 10 stalnih prostovoljcev, po potrebi pa jih lahko aktiviramo tudi več, se pravi tudi do 100, v sodelovanju s temi drugimi humanitarnimi organizacijami. Zdaj, večina te zbrane hrane so bili izdelki z rokom uporabnosti uporabno najmanj do, se pravi, da gre za hrano, ki bi bila sicer zavržena, in sicer so naši viri proizvajalci, predelovalci, distributerji, razni SP-ji, ki se ukvarjajo s tem, kmetje in tudi posamezniki. Se pravi, da imamo v našo dejavnost vključeno praktično vso prehranjevalno oziroma prehrambeno verigo. Pobude smo tudi dali na trgovine, na razne zbornice, tudi na trgovski zbornici Slovenije smo bili, tudi na gospodarski zbornici Slovenije, tudi zadružni zvezi Slovenije, tako da smo praktično prisotni povsod, zdaj nekje je odziv večji, drugje je odziv manjši, nekje pa ga sploh ni. Tako da s te strani mi želimo tudi, da ne samo s strani humanitarnih organizacij, da smo pripravljeni nekaj narediti, ampak da bi bil odziv tudi večji z druge strani, se pravi te prehrambene verige, pa tudi vlade. To so naši kontaktni podatki, z naše strani ni problem, da komu naredimo malo bolj obširno predstavitev, zdaj, kaj so problemi, s katerimi se srečujejo, kaj bi bilo dobro popraviti. Tu je sigurno osveščenost, predvsem glede rokov izdelkov, se pravi uporabno do, uporabno najmanj do. To nekateri ljudje zelo slabo sprejemajo, tudi nekatere organizacije to zelo slabo sprejemajo. Pa potencijal je sigurno še tukaj davčna zakonodaja, se pravi davčne olajšave za tiste, ki donirajo hrano. Tudi enkrat smo dali pobudo na vlado Republike Slovenije, da se z Evropskim združenjem banke hrane nekako sestanemo pa preučimo te možnosti, kaj bi še lahko storili v Sloveniji glede zavržene hrane, ampak do tega srečanja ni potem nikoli prišlo. Tako da, žal. Ampak glede na to, da smo včlanjeni v 22 držav, jaz mislim, da ima FEBA dosti teh podatkov oziroma dosti teh rešitev, ki bi bili primerni tudi za Slovenijo. Dobro, hvala. Hvala. Gospa Kvas, Javni zavod Socio. Hvala lepa za besedo. Ja, lep pozdrav tudi z naše strani. Projekt Viške hrane, kot je že Lorena predstavila, je pričel v Celju delovati v okviru našega javnega zavoda Socio v aprilu 2014. Leto prej so pa članice Lions kluba vsak večer pripeljale to hrano k nam v zavetišče za brezdomce, kjer smo potem naslednji dan to hrano tudi distribuirali naprej po programih, ki jih v Celju izvajamo, torej materinski dom, varne hiše, krizni center za mlade in tako naprej. Sčasoma je ta program postal tako velik oziroma je ta donacija hrane pričela biti v takšni meri, da smo rekli, da potrebujemo še nekaj več, torej da si želimo, da to hrano razdelimo tudi med ostale uporabnike v mestni občini Celje, tiste družine, ki to nekako potrebujejo. In to smo potem skupaj z mestno občino Celje, ki nam je prisluhnila, odprli prvo in kolikor imam podatke, tudi edino razdelilnico hrane v Sloveniji. Z prostorom, ki ga je lokalna skupnost namenila, v ta namen smo pridobili tudi vse ustrezne materijale, kjer nam je Lions klub pomagal pri tem, da smo pridobili in hladilnike in ustrezno posodo. Mestna občina Celje pa je pristopila z pomočjo sofinanciranja javnih del in tako preko javnih del v začetku smo zaposlili 3 osebe. Te 3 osebe usposobili, Lorena je z njimi kar ves čas delala in še sedaj je v navezi, kako in kaj je potrebno s to hrano delati, kako to hrano distribuiramo naprej in kako v bistvu tistim končnim uporabnikom lahko predstavimo, da to ni oporečna hrana, ampak da je hrana tista primerna za naslednjo uporabo.
Naši trije delavci zvečer trenutno v 12 trgovinah v Celju pobirajo viške hrane, pripravijo vso hrano v razdelilnici, v jutranjih urah do 11. ure do poldan pa vsem upravičencem to hrano tudi razdelijo. Seznam upravičencev je skupaj z Centrom za socialno delo narejen, se pravi, Center za socialno delo je tisti, ki nam tudi pošle ustrezno družino na poti, ko potrebuje to pomoč. Naši zaposleni so resnično usposobljeni in senzibilni za to problematiko, znajo tudi prisluhnati tem osebam, ne samo avtomatsko ali pa tehnično devati hrano, vendar prisluhna tudi kakšnim težavam, ki jih imajo, in seveda glede na to, da smo socialni zavod, znajo tudi naši zaposleni povedati, kam se lahko obrnejo ti ljudje tudi še po kakšno drugo pomoč. Z tega vidika menimo, da je nujno potrebna redna zaposlitev teh ljudi, da preko javnih del takšen projekt več ne gre, se pravi v začetku te tri leta je to šlo, je to v redu, vendar v naprej je država tista, ki bi morala zagotoviti vsaj zaposlitve na teh programih, da lahko ta program teče naprej tudi v ostalih občinah. Seveda osnovne prostore in pa vse ostalo pa so dolžne lokalne skupnosti poskrbeti za svoje občane. Mogoče še samo podatek, da trenutno prejema pri nas 146 upravičencev te pakete, vendar je to, so se pravi posamezniki, družinskih članov je 398, od tega je 152 otrok, število otrok, ki pa je mlajših od 12 let, pa 103. In še zelo zanimiv podatek, kar verjetno vsakega od nas trese, je vrednost razdeljene hrane v 2015 je znašala v povprečju na mesec 15.759 evrov, kar mislim, da je kar velik znesek zavržene hrane in je to recimo samo en mali delež, ki se izvaja pri nas v Celju. Za naprej, tako kot sem prej rekla, resnično predlagamo, da je nujno potrebno v projekt vključiti vse občine. Tudi manjše občine se lahko združijo v enem večjem mestu ali večji občini in lahko nudijo to pomoč, da tega problema ni. To ni res, ker si to samo zatiskajo župani oči, pa županje. V to verigo upeljati vse trgovske družbe in pa kmetije, pa pridelovalce hrane. Nujno pa mora država to podpreti z finančnega vidika, da razpiše en javni razpis na nacionalnem nivoju, kamor se bomo lahko organizacije, ki to izvajamo, prijavile za zaposlitev teh oseb. Še posebej pa poudarek, da se resnično darovalci, torej tisti, ki dajajo brezplačno ali zastojn, bodi si hrano, bodi si tudi ostale predmete kot donatorji nam, humanitarnim organizacijam, je nujno potrebno uvesti zakonodajo, da so oproščeni DDV-ja. Hvala lepa. Hvala. Pa še zadnji prispevek gospoda Mitja Bitenca iz restauracije Rada Govinda. Hvala lepa. Si štejem v čast, da sem zadnji, da lahko to zaključim. Moje ime je Mitja Vitenc in sem vodja vegetarijanske restauracije Rada Govinda v Ljubljani, ki deluje že skoraj 8 let. In danes bi vam želel predstaviti mogoče malo ta osebni pogled, kako se je sploh razvilo to, kar počnemo. In na koncu bi vam želel predstaviti še en konkretni projekt dobre prakse, ki smo ga uvedli v mesecu decembru. Torej, že v otroštvu sem imel srečo biti v stiku z naravo, saj moj dedek imel kmetijo in tam nismo poznali nobenih viškov, pa zavržene hrane, pa tako naprej. In te vrednote v bistvu me tudi danes spremljajo in način, kako delujem in zdaj ustvarjam. Zdaj, v vegetarijanski restauraciji Rada Govinda sta združena tako kakovost in zaščita. Zdaj, mogoče ste se vprašali, ne, Rada Govinda, kaj to pomeni, ampak Rada je v bistvu poosebljena vseh dobrih kvalitet in Govinda je tisti, ki daje zaščito pomoči potrebnim. Zato naša restauracija nosi neko ime, ki ima svoj pomen. Tako v bistvu naša restauracija praktično že od samega začetka slovi po kvalitetni in
bom rekel, okusni hrani, hkrati pa imamo posluh tudi za socialno šibke. Pa bi morda prosil, če bi se lahko vrnil kar na tisto tortico. Tako je. No, to je naša restauracija. Kjerkoli jo ugrizneš, je sočna, okusna, enostavno uživaš v njej. Tisti, ki ste že bili, mogoče pri nas, to veste. Zakaj? Zaradi tega, ker enostavno skrbimo oziroma hrano pripravljamo z ljubeznijo oziroma srcem. In danes smo že govorili o tem, kako pomembne so vrednote, izobraževanje, ne, se pravi ljudi ozavestiti. To je naslednji naš projekt, kjer v bistvu ljudi izobražujemo v smislu kuharskih tečajev in zopet želimo dati ta poudarek, ne, da hrana v bistvu je vrednota, je pomembna in tako kot ste vi rekli, ne, je zelo pomembno, da ljudje spoštujejo to hrano. Tako da poleg tega, da ljudi učimo tudi kuhati, a ne, da jih spet vrnemo nazaj na tisto, včasih so se ljudje, preden so hrano pojedli, so se zahvalili za to. A ne. Danes pa je v bistvu mogoče preč ta potrošniški način, a ne, da hitro pojemo in gremo naprej. Potem ustvarjamo tudi razne, oziroma opravljamo in ustvarjamo te socialne projekte. Ena izmed teh je, da že praktično od samega začetka restauracije, od odprte restauracije sodelujemo s humanitarno organizacijo Hrana za življenje, kjer praktično vse tisto, kar nam ostane, a ne, ne vržemo stran, ampak darujemo pomoči potrebnim. In to je približno 20 do 30 kosil na dan. In potem je še v bistvu projekt, ki je zelo ki je v bistvu za nas zelo pomemben in to je Združimo moči, pomagaj tudi ti. O tem bom povedal mečkem kasnej. Da bi vse to lahko potekalo nemoteno, v bistvu pa ima velike zasluge cela naša skupina, ne, se pravi ekipa, ki je 14, a ne, praktično delujemo na tem področju sinhrono in naše temeljne načela, po katerih delujemo, je dobri odnosi in kvaliteta. Kaj na ta način, ko je med zaposlenimi dobro razpoloženje, ne, potem tudi pride tudi avtomatska kvaliteta in lahko rečemo, da smo v bistvu na tem zgradili celotno ta naš uspeh. Ja, ta slajd je zdaj v redu. Tisto, kar v bistvu mi želimo, zelo pomembno sporočilo, ki ga želimo prenesti gostom in širši družbi, je, da se pravi, da so vrednote prehranjevanja, a ne, da hrana, kot sem že prej tudi rekel, a ne, ni samo umevna, ampak da je potrebno razumeti cel proces praktično od, ko se hrana pridela in potem na koncu, ko jo mi zaužijemo. In če razumemo ta proces, a ne, potem bolj spoštujemo to hrano, a ne, in gre ta hrana kar tako lahko smeti. Od babice ne gre, ne, iz trgovine pa gre, zaradi tega, ker mogoče je pomankanje tega razumevanja. Potem dosežki in vplivi. V ekipi Rada Govinda pripravljamo energetsko čisto hrano, zato ker spoštujemo to, kar nam je bilo dano. A ne. In mogoče ena taka zanimiva stvar, ki smo v bistvu tudi že omenili, a ne, med 70 in 75 tisoč obroki smo za časa svojega delovanja podarili v brezplačno, kar pomeni približno od 40 do 50 ton hrane, a ne, ki bi lahko šla v smeti, ampak je na srečo prišla v prave roke. In jasno, ljudje, ki si ne morejo to hrano privoščiti, ne, so nam res hvaležni za vsak obrok in to vam lahko res povem iz prve roke. In na ta način, ko sodelujemo z organizacijo Hrana za življenje, ustvarjamo lepšo prihodnost za vse nas. Mi smo mogoče samo eni, ampak ko se združimo, ne, potem veliko stvar naredijo majhni delički drobci. Ne. Zdaj pa bi vam rad pokazal še, oziroma predstavil ta naš najnovejši projekt in sicer Združimo moči, pomagaj tudi ti. Lahko naprej? Tako, ja. Skozi vsa ta leta smo sami nekako, bom rekel, poskušali to hrano deliti, dajati in kot če lahko rečem, a ne, nam je to zelo lepo uspevalo. Hoteli smo se pa povezati oziroma to zgodbo mogoče še malo združiti, tako da smo vse naše goste, ki prihajajo, povabili k sodelovanju.
Zračunali smo, da en topel obrok surovine, govorim samo o surovinah, ne o strošku dela, energiji in tako naprej, stane 2 evra. Tako smo v restauraciji naredili kotiček, kamor lahko naši gosti dajo prispevk, 2 evra več, manj, kot želijo. Hkrati pa, da je to bolj osebno, lahko napiše tudi neko sporočilo z dobrimi željami. Tako da zvečer, ko pridajo prostovoljci, se pravi, prvo prevzamajo to hrano, jo zapakirajo in potem lahko prevzamajo tudi te listke, ki so jih naši gosti napisali in dali na tablo in potem ta listek gre gor na krožnik. Tako da, ko uporabnik dobi to kosilo, to večerjo, a ne, potem se ne počuti toliko stigmatiziranega, a ne, v smislu, ok, jaz sem revež, dobil sem zdaj to hrano, ampak hkrati dobi še neko sporočilo. Ne. In na ta način smo videli, da je to zelo, zelo lepo in tisti, ki so prejemniki, a ne, zelo cenijo. In hkrati so nam tudi ozvrnali to, a ne, tako da so tudi oni napisali potem sporočilo zahvale. In ko so prostovoljci prišli v restauracijo, a ne, so nam prinesli te listke, ki smo jih prav tako nalepli gor na tablo, tako da so potem lahko se še drugi upogumili. No in v bistvu smo pri tem tudi pridobili nekega nosilca oziroma podpornika tega projekta, to je Andraž Lamut. On je v bistvu vrhunski športnik, je državni prvak v mnogoboju, tako da v sodelovanju z njima ne, tudi promoviramo ta projekt. Bi pa mogoče za konec samo še prebral eno sporočilo, ki smo ga dobili, kjer je pač res seže v srce. A ne. V bistvu tudi piše, ne. Hvala, da obstajate in živite z nami. Hvala za blagoslovljeno hrano. Vsem, ki to delajo, z veliko ljubezni. Bog naj vas čuva in varuje od vsega hudega. Angeli, jaz verjamem v vas. To v bistvu nam res vidimo potem, da ta stiska ljudi, ki je ne, v tem 21. stoletju, da so ljudje še vedno lačni, to je nesprejemljivo. Ne. Zato sem vesel, da smo danes tukaj skupaj in se pogovarjamo o teh stvareh in da naredimo tudi neke korake v prihodnost. Pa mogoče še čist zaključek, ne, lahko kar naprej. Se pravi, naši predlogi, predvsem, tako kot se tudi že ostali omenili, ne, če smo del rešitve, in na nek način pomagamo reševati to socialno stisko pomoči potrebnim, ne, potem smo vsi enakega mnenja, ne, da ta del v bistvu bi mogel biti neobdavčen. Ne. Razlika je, država nam daje neko okolje, v katerem mi lahko ustvarjamo neke presežke oziroma neke dobičke in razlika je med podjetji, ki ta ves dobiček porabijo za sebe, in med podjetji, ki del tega dobička daruje tudi v dobrodelne namene. Ne. Tako da, to je to. Najlepša hvala za vašo pozornost in vam želim lep dan še naprej. No, hvala za srčen zaključek. Iz Inštituta za integralno znanost so se tudi upravičili, tako da v tem trenutku zaključujemo predstavitve in prispevke. Mogoče informacija, vse te predstavitve, naši kontakti, ki, vseh nas, ki smo danes tukaj, predlog te deklaracije, pa video iz tega posveta bo vse na spletni strani, pa vam bomo potem danes jutri poslali eno informacijo, kje to najdete. Mogoče zdaj čisto ob koncu, če je kakšna želja po kaki dodatni vključitvi ali pa, ne vem, dopolnitvi tega povedanega, če se želi kdo vključiti, na kratko. Potem najbrž to pomeni, da smo bili dovolj izčrpni in povedali več kot dovolj za nadaljevanje. Zdaj, kaj sledi? Konkretno, jaz vas vse pozivam, da sodelujemo med sabo, da tudi izmenjujete ena na ena ali pa organizacije, da se povežete na podlagi teh zbranih kontaktov in današnjega srečanja. Želim si pa, da v nadaljevanju to neko deklaracijo, ki je nastala na neki prostovoljni zavezi vseh vključenih v preteklosti, da jo začnemo udejanjati vsak na svojem področju in da mogoče v neki točki tudi pripravimo nek akcijski načrt, kar je bila tudi želja predsednika vlade, v kaki meri bomo pa najbrž mi vsi tisti akteri, ki bomo to povedali. Tako da hvala, pa še tudi. Če se lahko tudi jaz, na koncu vam vsem zahvalim za vaše sodelovanje.
Jaz bi poleg tega, kar je bilo povedanega, poudaril tudi to, da smo s podporo ministrstva za gospodarski razvoj današnji sestanek srečanje tudi posneli, bo tudi elaboriran na YouTube-u, prav po sklopih z namenom, da ga, vkolikor ste zainteresirani, distribuirate preko vaših kanalov ali spletnih strani ali sicer, predvsem z željo, da čim širši krog, bom rekel, zainteresirane javnosti tudi nagovorimo. Mislim, da je bilo ogromno čudovitih prispevkov danes tukaj slišati in kot je bilo rečeno, z današnjim posvetom ne želimo prekiniti naših aktivnosti, aktivnosti vlade, številnih prisotnih ministrstv skupaj z vami. Jaz se strinjam, da bi prišli do nekega akcijskega načrta, da bi to deklaracijo mora biti dograjeno, pripravili v neko obliko, ki bi jo, kot je predstavnica Skupnosti občin Slovenije, lahko imeli kot neko vrsto osnovo za zavezništvo na tem področju vseh akterjev, tako da mislim, da smo storili en pomemben korak skupaj naprej k sodelovanju, zato se vam zahvaljujem in se veselim nadaljnih skupnih aktivnosti na tem področju. Hvala lepa za vaš trud. Še naprej, da